sem videl prizori iz življenja Marjana Skomavca, je slikarska razstava že pokojnega slikarja Marjana Skomavca, ki ga v galeriji Ekurna predstavljamo prvič. Marjan Skomavc je bil slikar, bil je novinar, bil je boksar in to so ključne stvari, ki so na nek način močno zakolične in vplivale na njegovo likovno ustvarjanje. Razstavo, ki smo jo naredili v galeriji Ekurna, smo zastavili kot neko idejo, namreč Marjan Skomavc je bil nek obstranec v naši likovni sceni, nikoli ni razstavljal v nekih pomembnejših, eminentnih likovnih prostorih, bil je pa ves čas prisoten in mislim, da tudi on sam se ni kaj dosti sekiral zaradi tega, ker pač ni bil del tega, ko bi rekel, likovnega establishmenta. Njegovo slikarstvo na nek način je vedno vstopalo. Ni bil del modernizma, ni bil del postmodernizma. In zaradi tega ga je bilo vedno težko nekam umestiti. Ko sem pripravil to razstavo, pa se je zgodila ena zanimiva stvar. Namreč ob pregledu vseh teh del in ko sem jih imel zloženo eno ob drugi, se je porodila neka nov pogled na ta dela. In to je bil namreč, nisem več gledal oziroma ocenjeval posameznih del, ampak v neki povezavi večjih del skupaj se mi je utrnila ideja, da pravzaprav te slike danes ne moramo več gledati individualno, jih ocenjevati individualno, ampak jih moramo kot dati v neko sekvenco in ta sekvenca na nek način zgubi ta individualni del slike in preide na kolektivnost, kako bi rekel, mogoče celo družbeno kolektivnost odraz enega momenta v času. Namreč vsa ta izredna brutalnost, neposrednost, direktnost, ki se nahaja v teh slikah, ima, kako bi rekel, odgovor v današnjem vsakodnevnem poročanju. Naprimer, če živimo, če je mogoče danes čas najbolj demokratičen čas slovenske družbe v smislu, da imajo vse manjšine sorazmerno veliko nekih pravic in če smo v nekem politično korektnem obdobju, pa imamo po drugi strani, ko gledamo, ne vem, večerna poročila, če gledamo pod fasado, se pravi, če razberemo pravzaprav način podajanja stvari in vsebin, vidimo pravzaprav, da gre za neko oropanost dostojanstva, človeškega dostojanstva in osebne integritete. In pravzaprav to, kar te slike skupaj, ena zraven druga, sekvenčno tvorijo ali pa govorijo, je pravzaprav točno ta odraz. Se pravi, kakor bi na nek način vsa ta medijsko, kada bi na nek način te slike razgarale današnjo medijsko podobo ali pa način funkcioniranja, se mi zdi, da pravzaprav odstremo ali pa damo stran to lepo fasado in zadej dobimo pravzaprav tisto, kar pravzaprav je pa zelo brutalno, zelo direktno, oropano človeškega dostojanstva in te slike pravzaprav tvorijo prav ta element. In zaradi tega se mi zdijo, mogoče danes, čeprav so stare 30-40 let, te slike izredno aktualne in izredno zanimive. In tudi odzivi pač publike sledijo podobnim mislim. Marjan Skomavc, v njegovem delu so ga zanimale različne teme. Definitivno ena pomembnejših in močno izraženih je bila definitivno so le pač te nesreče, umori, samomori. In ker je pisal pač črno kroniko, malonočno kroniko, kakor se v enem trenutku imenovala v dnevnem časopisu Delo,
je pač potoval z, je hodil na oglede z vseh teh tragedij in ga je to definitivno močno zaznamovalo in je to na nek način Bejknovsko prenesel v svoj slikarski pač izraz. Po drugi strani je bil on realist. Če pogledamo kadriranje njegovih slik oziroma njegovih motivov, bomo vedno videli, da govori na nek način reportersko, da govori objektivno, se pravi z pozicije z 35 mm oziroma 50 mm objektiva in pa z pozicije človeka, ki opazuje, kaj pride na določeno mesto in potem nekako napiše poročilo, kaj se je tam dogajalo. Se pravi, imamo neko objektivnost v njegovih delih. In druga stvar je, naprimer, ki moramo biti pri njemu pozorni, naprimer so pa barve. Zelo netipično slovensko je bil močen kolorist in v zadnji fazi svojega življenja na nek način se je najbolj naglo, mogoče je bil že utrujen vseh teh grozot in vseh teh groznih stvari, ki jih je pač doživel, videl, se je vrnil tako kot v nekem takem klasičnem razmisleku slovenskih umetnikov, se vedno vrnejo zato, da se nekako pomirijo dušo v krajinarstvo. Ampak njegove krajine, ki so bile predvsem istrske in pa obmorske, se pravi okoli Dajle, Svetega Ivana, okoli Umaga in tako naprej, so imele vedno en element močnih ekspresivnih barv. Ne? Se pravi, če je bila rumena, je bila tako močna rumena, kot se je le dal. Ne? Če je bila rdeča, je bila tako močna rdeča, kot se je le še dal dobiti v kombinaciji z barvami. Prav poleg vseh nesreč, samomorov, umorov, so druge tudi tematike, ki jih je on obdelval. Jasno, boks, šport njegovega življenja, bil je tudi prvi selektor v samostojni Sloveniji, boksarske reprezentance. On sam je bil boksar in je to mogoče en najbolj zanimivih njegovih slikarskih opusov so pravzaprav te boksari, ker so, ko bi rekel, mogoče tako strašno doživeti, da ima človek ves čas občutek, da je sam v tem ringu se znašel, ko gleda te njegove bojujoče se boksarje. Potem je en del, ki je mogoče zame osebno najbolj problematičen in to je ta, kjer Marjan Skomavc obračuna s politiko in simbolizmom. Meni osebno se zdi to mogoče najšibkejši del, zato ga tudi na tej razstavi mogoče nisem izpostavil oziroma ga pač pokazal. In seveda pač jasno krajne, ki pa v njegovem delu nekako deluje katarzično. Na nek način se pomiri sam s sabo, svojim duhom in svojo dušo. Slike na nek način delujejo v določeni meri nedokončane. Oziroma, kakor da ta zadnja poteza še ni bila narejena, ker se že lot nove. Ne? In se mi zdi, da je to bil tudi na nek način ta nonšalanca, ta eruptivnost. On je bil le, pač, kako bi rekel, neka neprefinjenost, no? Neka direktnost. Je na nek način verjeten, pač je Bacon definitivno imel določen vpliv na njegovo ustvarjanje. Ne? Po drugi strani pa tudi odnos do teh slik na nek način je bil vedno ena taka borba, se mi je zdel, ne? Da nikoli ni, da bi se boril s slikami. No? Ni jih ujčkov, niso bi to zanga neki dragoceni izdelki, ampak so bili
njegov direktni izraz, potreba po tem, da to sem videl, to bi rad vam povedal. Slike, ki so na razstavi, pokrivajo obdobja od 70-ih pa tja praktično zdaj do leta 2000-2005. Se pravi, gre za en velik opus, gre mogoče tudi za eno pregledno razstavo. Zanimivo je, da je pravzaprav se držal, da je imel nekak rajš manjše formate, da ni, ko bi rekel, v teh velikih platn se lotu, ampak je na nek način bil mojster manjših teh formatov. Jasno, njegov osnovna, ko bi rekel, motiv je pripoved, je naracija, je določena narativnost in pa sama brutalnost ali pa, ko bi rekel, neposrednost tega samega odslikanega momenta, no, ki ga on pač predstavil gledalcu in enostavno ne pusti gledalcu, da bi se na nek način sprostil, pa ga drži v neki negotovosti, neki napetosti.